blišča. Da vse sem ti verjel, vse sem ti oproščal. A v srcu skriti dvom, več ti ne verjame. Več ne pomagajo, ne solze, ne kesanje. To noč ne gane me, ne gane me, srce je kakor kalem. Pojdi pred moj ponos, ponižam bo in ranje. Lahko klečiš in prosiš me, a ljubil več ne bom te ne. Adio! Ne gane me, ne gane me, ugasnil je moj plamen. Pojdi pred tvojo pas, se zopet ne ujamem. Ne joči se, ne prosi me, najenkrat še poljubim te. Adio! Ne joči se, ne prosi me, najenkrat še poljubim te. Adio! Ranjeno srce usodi ne verjame, ker z eno roko da, a z drugo ti vzame. Bila si moj ponos, bila si žarek sonca. Ljubezen mojo si izsrkala do konca. To noč ne gane me, ne gane me, srce je kakor kamen. Pojdi pred moj ponos, ponižam bo in ranje. Lahko klečiš in prosiš me, a ljubil več ne bom te ne. Adio! Ne gane me, ne gane me, ugasnil je moj plamen. Se zopet ne ujamem, ne joči se, ne prosi me, najenkrat še poljubim te. Adio! Ne joči se, ne prosi me, najenkrat še poljubim te. Adio! Ne gane me, ne gane me, srce je kakor kamen. Pojdi pred moj ponos, ponižam bo in ranje. Lahko klečiš in prosiš me, a ljubil več ne bom te ne. Adio! Ne gane me, ne gane me, ugasnil je moj plamen. Pojdi pred tvojo pas, se zopet ne ujamem. Ne joči se, ne prosi me, najenkrat še poljubim te. Adio! Ne joči se, ne prosi me, najenkrat še poljubim te. Adio. Tako, drage davke, drage gledalci, verjetno ste že prepoznali mojega drugega gosta danes. Z nami je seveda Werner. Lepo pozdrav v našem studiu. Dobro večer, lep prisrčen pozdrav vsem gledalcem, gledalkam vaše televizije. Vesel sem, da sem danes tukaj z vami. Mi da smo se med premorom zmenila, da se bomo danes stikala. Tako je. In da bomo bolj sproščeno na in intervju naredila. Pa mi mogoče čisto za začetko, marsikatera tvoja oboževalka ne ve, da si v bistvu začel pa v drugih vodah, ekonomska in pomorska šola. Tako je, tako je. Najprej sem končal ekonomsko srednjo šolo, potem sem nadaljeval fakultet nautike, pomorstva in dal sem celo dve leti, sem končal in takrat, ko bi moral voditi na ladjo, torej matrikul se imenuje, pač je premagala glasba, začel sem nastopati, prijavil sem se na različna tekmovanja na Hrvaškem, na Reki, v Zagrebu, potem sem
predstavljal tudi Hrvaško na bivši Jugoslaviji festival v Maglaju, festival pevcev amaterjev, predstavljal sem Zagreb, RTV Zagreb in eto tako je nekako štartala tudi moja karijera. Spoznal avtorje Đorđa Novkovića, Ivo Lesića, tukaj je nekako dobil en renome in začel glasbeno karijero. Pa tako je žal, da nisi ostal pri pomorstvu oziroma še kakšna želja, da bi morda kasneje v kakšnih starejših letih? Ja, če bi imel še eno življenje, dvom, da bi spet bil pevec, a ne? Ker sem človek, ki zelo rad eksperimentira in dvomim, da bi spet se odločil, jaz želim spet biti pevec. Sigurno bi bil pilot letala, pomorsko šolo bi končal, pa bi bil kapitan ladje, boh ve. Glavni krivec, da si tako uspešen, da si v pivskih vodah, pa je oče. Ja, to je res. Oče me je nekako pregovoril. On je vedel, da zelo rad prepevam. Jaz sem končal glasbeno šolo za harmoniko in vse. Zelo rad sem tudi špilal, igral klavijaturo, kitare, ampak nekako najraj sem prepeval. Nekako sem bil najsrečnejši takrat, ko sem bil na odru, ko sem pripeval. In to je oče videl in vedel in mi je rekel, da je Werner, pojdi se, prijavi se na tekmovanje. Jaz sem tako v teh lokalnih bendih nastopal, na različnih prireditvah, ampak nikoli tako, da sem se prijavil na kakšno tekmovanje, to ne. In potem me je oče pač prepričal in takrat sem zmagal na strani publike. To je bilo na Reki, na Viškovem in sem prepeval, ne vem, od Kiča Slabinca, Zbogine divne crne žene. Še zdaj se spomnim, publika je pripeval z mano in bil sem apsolutni zmagovalec strani publike in v bistvu sem takrat začutil to neverjetno energijo, ki se je začela oddajati med mano in med publiko in to je v bistvu tisto, kaj me je prepričalo, v bistvu je še bilo veliko lepše na odru, kot sem si mislil, a ne ko je kad poješ za toliko veliko ljudi. Da bi lahko rekel, da si začela prav tvoja pevska karijera? Evo, takrat je začela, jaz vedno pravim, vse so to bili nekak časi, ko se človek uči. Bilo nam je veliko lažje. Jaz se že nekako štejem v to starejšo generacijo pevcov, evo od 25 let profesionalne glasbene karijere za mano in bilo je veliko lažje. Imeli smo se kje predstaviti, bilo je televizijskih oddaj, bile so radijske postaje, ki so vedno klicale, vabile mlade izvajalce, mlade glasbenike. Bilo je veliko punktov, kje si lahko zapel kakšno svojo novo pesem, pa nisi dobil plačano, ampak si se lahko predstavil v svoji publiki. Zdaj je zelo težko, posebej za mlade ljudi, tako da res svaka čast vaši oddaji, da date možnost mladim ljudjem tudi, da se predstavijo, da pokažejo tisto, kaj so naredili, da dajo to mladostno energijo ven, a ne, in res potvira čim več takih oddaj, čim več takih televizij, ko ste vi. Evo, čestitke. Začel si na Hrvaškem, potem Slovenija, sedaj pa tvoj novi projekt in sicer sodelovanja z Amber Music, tudi prihajaš v Nemčijo. Tako je, tudi Nemčija. Evo, glih danes sem se slišal z mojim producentom Andy Moorom. Bil je nekaj bolan, dva meseca je bil na bolniški in evo, že poklical mi je povedal pač, da moram si nekako vzeti vsaj 15 dni, ker bo veliko televizijskih oddaj, ki bo jih postavil, a nekaj so televizije zelo pokazale zanimanje za me in v bistvu v Nemčiji se odvija vse tako, kot se mora. Snemal bom tudi novo pesem, so zelo odprti za sodelovanje Nemci in evo, veselim se, ne smemo pa pozabiti, da je to le ogromno tržišče, 80 milijonov ljudi, pa še avstrijsko tržišče, pa Švica. Tako da dolga pot je pred mano in tisto osnovni pogoj je bil samo, da se ne preselim v Nemčijo, ker če bi bil v Nemčiji, bi zdaj bilo veliko lažje. Torej, jaz bi lahko bil vsak dan na drugi radijski postaji, televizijski oddaji, zdaj je težje, tako da moramo kar v enem paketu, ko sem gor, evo, v tem primeru bom nekje konec februara šel in bom oddelil vse te televizijske oddaje, potem pa pridem spet nazaj v Slovenijo. Ampak to je bil tudi osnovni pogoj, da se jaz ne preselim v Nemčijo, ker to sem rekel, če je to pogoj, potem pa nič od nemške karijere, potem pa ne bom. Pa so mi povedali, ne, to ni pogoj. Mi lahko delamo, ti lahko prihajaš v Berlin, lahko prihajaš v Keln, povsod v vse kraje, kje so televizije in ti lahko snemaš, tudi studijski so zelo odprti in potem se rekel, v redu, super, zato sem in vedno imam dovolj energije, da še to peljemo naprej. Poleg seveda karijere, ki jo delam naprej v Sloveniji. Povabil bom tudi naše gledalke in gledalce, da se nam pridružijo, nas pokličejo ali pa pošljajo SMS sporočilo na našo številko 0408 808 460, si prislužijo kakšen CD, tudi Werner je obljubil, da bo enega prinesel in pa seveda tudi karte, seveda zmenek na slepo v petek v Ljubljani.
Zdaj, če mi v bistvu nadaljujemo ta pogovor glede Nemčije, če bi mogoče eno črto potegnala Nemčija, Slovenija, Hrvaška, kje je najlažje uspeti oziroma kje so najboljši pogoji po tvojem mnenju? Meni je najlepše tukaj v Sloveniji. Evo, jaz to moram povedati, jaz sem začel svojo kariero na Hrvaškem. Jaz sem tam izdal 3 plošče in sem res sodeloval z najmočnejšimi vrhunskimi avtori. Đorđe Novković, Ivo Lesić, Teo Trumbić, to so bili najmočnejša imena zabavne glasbe na Hrvaškem. Ampak, jaz ko sem prišel v Slovenijo, to je bilo glih takrat, ko sem posnel drugo ploščo za hrvaški trg, za Jugoton, in na tej plošči je bila pesem, to je bilo na Valentinovo. Bilo je to na Valentinovo, to pesem je napisal Ivo Lesić in sem nekako tekst Željko Pavičić. In sem nekako prišel v Slovenijo, zapel sem, predstavil se v slovenskem jeziku in začutil sem neverjetno energijo med publiko. Jaz sem veliko nastopil, jaz sem bil na vseh festivalih Hrvaške. Tam sem naredil vse, kar se je dalo. Od Splitskega festivala, Zadarfesta, Zagrebfesta, kjer sem se predstavil skupaj Severino. Torej, vsi smo, to je ta generacija, s katero smo, skupaj smo stasali. Severina, Mladen Grdović in ta naša generacija. In ne morem reči, da je slabo, jaz sem že tudi koncerte in nastope velike delov na Hrvaškem, ampak v Sloveniji sem začutil eno posebno energijo. Tukaj sem začutil, da sem jaz, da sem lahko tisto, kar sem. Na Hrvaškem sem bil prefin, predober fant in to ne pali na Hrvaškem. Mislim, ne pali, jaz sem imel publiko, ampak tam je bila ena taka močna centrifuga producentov. Tutič, Huljič, Dujmič, Rujnič, ki so odločili vse. Torej, če nisi pripadal enem od njih, potem je brez veze, da imaš hit, imaš karkoli. V Sloveniji, ko sem prišel, to ni bilo tako. Tukaj si lahko bil sam svoj mojster. Lahko si pel tisto, kaj si želel. Lahko si, bilo je veliko nastopov, predstavljal so se slovenski publiki in bilo mi je lepo. Začutil sem, da bi tukaj lahko živel in da bi to lahko bil spet moj dom. Bil je od moje mame, torej popravil sem mamino napako, ko je šla na more in jaz sem se vrnil nazaj v to lepo, čudovito deželo. Se ti zdaj danes situacija enaka na slovenski glasbeni sceni? Ni, majce je drugačna, žal je drugačna, ker Slovenci premalo cenimo tisto, kar je slovensko. Premalo cenimo slovensko glasbo, premalo cenimo slovenske proizvode. Vse, kaj je tu, je boljše. Tudi zadnji šun, nekaj najslabšega, en pevec, ki ga na Hrvaškem sploh ne poznajo, se tukaj predstavlja kot velika zvezda z velikim hitom. In to seveda podprejo mediji, televizije, radiji, namesto da podprejo slovenske glasbenike. Ne glede, a je to jazz, a je to rock, a je to pop. Ne, oni podprejo nekaj, kaj sploh na Hrvaškem nihče ne ve, kdo je on. Evo, res, to se dogaja, ker jaz sem tudi veliko na Hrvaškem, še vedno odhajam k staršem na more, redno se vidjevamo, ampak oni sploh ne vedo za neke pevce, ki so tukaj kao zvezde z Hrvaške. Ampak problem je, da ti uredniki preveč pozornosti dajo tem izvajalcom, ker oni si to res ne zaslužijo. Prvenstveno treba dati možnost slovenski glasbi, slovenski glasbeniku, slovenskom proizvodu, karkoli, a je to klobasa, a je to kar, a je to glasba. Čist vseeno. Ne vse, kar je tu, je boljše. To ni res. Tudi hrvaški jezik ni boljši kot slovenski. Jaz še dan danas to trdim. Če pevec poje srcem, z dušo, je slovenski jezik fantastičen jezik, čudovit jezik, najljepši. Samo da Slovenci pač tako ne razmišljajo, žal, mnogi ne razmišljajo. Jaz jih poskušam zbujati že 25 let. Zelo težko, evo, še vedno je naval enih hrvaških izvajalcev, spet se vračam na to, kaj sem povedal. Kako to, da si se odločil v bistvu potem, da bo sedaj tudi v nemščini zapel nekaj komadov? Pa meni je nemško tržište že dolgo časa nekako pisano na kožu. Jaz sem že dolgo let nazaj, ko sem bil en čas v Nemčiji, enih 8 mesecev, tudi imel eno možnost, da bi delal s Frank Farianom. Vemo, on je bil producent Bonnie M. Torej, nevrjetno so mi se vedno odpirali, ampak ta gospod, ki me je pač povezal s Frank Farianom, je tudi zbolel in so pač toliko... Nekaj je pač prišlo v mes, da sem se spet vrnil nazaj na Hrvašk. Tukaj sem spet posnel novi projekt, ampak nekako Nemčija me vedno vlekla nazaj, vedno se je dogajalo. Tudi tokrat
ti ljudje, ki so zdaj prišli do mene, so čisto slučajno prišli. Jaz sem preko Facebooka prišel do ene zelo prijazne gospe, ki je drugače Slovenka, pa živi v Nemčiji. In ona je rekla, verjne, pa to je, najdu sem ene posnetke nemške, ki sem jih posnel leta in leta nazaj. In je rekel, to je škoda, da sto ideje, da to pošljemo na oddaje, oziroma na založbe. In čez noc se je zgodilo. Mene je že čez en teden klical producent ta z Berlina, pa klicale so me založbe iz Minhna, ki so želele delati z mano pop karijero. Torej, se dogaja. Torej, ta Nemčija je nekak usvojena. Zdaj, bomo videli, kaj se bo dogajalo naprej. Zato nisem rekel ne. Mi bomo najin pogovor seveda nadaljevala, ampak še prej pa je čas, da si pogledamo nekaj oglasov. Tako pa smo spet nazaj, z nami je še vedno Werner. Werner, sedaj bomo na kratko omenila tudi 25 let moje karijere, ja, to je bilo, evo, praznovali smo v dvorani Tabor marca lani in bilo je čudovito, tisti moji prijatelji, tudi kateri sem produciral, glasbeniki, pevci, Brigita, Saša, pa prijatelji seveda z Hrvaške, Maja Blanda.